pozdravljeni, tukaj imamo Capturja letnik 2019. Tukaj se vidi, da je kar dobro karambuliran. No, pa si ga poglejmo, kakšen je. Bomo zapeljali do lavnice pa dvignili, tako da vidimo, kaj se je zgodilo z njemu tudi noter v notranjosti. Kakšna škoda je nastala pri tem karambolu. Tako, tukaj je dobil glaven šus, to se pravi od havbo pa v tale nosilc prečni. Tukaj videti, da je šlo za eno okroglo zadevo, mogoče kakšno obcestno štango. No pa poglejmo tukaj gor. To se pravi, tale polosovina jo je dobro odnesla. Da vidimo tamle volansko letev. Zdaj ne vidi se dobro, ampak jaz mislim, da je poškodovana, ker je menjalnik počel v njo. Aha, se tudi tamle vidi, da je nosilec odlomljen. To se pravi poškodovana volanska letev. Aha, tamle se vidi, volanska letev je šla. Aha. To se pravi, polosovino je vrgel ven. Aha, menjalnik je počen. Tukaj je pri pestu videti ni nič. Gume so kot nove. Prednji most je tudi šel adijo. Tako da tukaj se vidi kar dobro udarjen, pa tukaj noter je dobil udarc. Tako da ta most je potrebno zamenjati. Motor je videti v redu. Tole so meglenke pa te zadeve. Aha, tukaj je tudi desni kolotek. Tale nosilec. Jermeni so še gor. Tam je tista gibljiva cev. Ja, to je zdaj vprašljivo, kaj je. Treba bo razdreti pa videti, drugače pa avto ni star letnik, tako da bi bilo še zanimivo ga popraviti, ne? Zdaj pa da vidimo od spodaj, je videti kar v redu. Podvozje ni nikjer videti, da bi bilo karkoli kaj poškodovano. Tole je še vse tako, kot mora biti. Evo, zadnji fedri, amortizeri, prema je še kot nova. Takole je podvozje. Tukaj ni nikjer nič dobil. Evo. Feltne so takole, so videti kar lepe.
poškodovane. Tako da mogoče bi se ga še kdo lotil popraviti. Evo, ta je takole. Spodnji del je kar videti cel. Mogoče malo tukaj načeta feltenca, ampak hud ga ni. No, pa gremo zdaj okrog njega še enkrat. Pa da vidimo tukaj gor, kako izgleda. Aha, to obransko steklo je počeno. Tukaj je pa ta motorni računalnik, ki je pa zdaj vprašljivo, vidite, akumulator je tudi šel vrabcem žvižgat. Evo, to je pa ta motorček, oziroma lahko bi rekli kar mlinček, glede na to, da je to tako majhen motor. Ni vidite ne katastrofe, še kar nekaj uporabnega. Kaj pa tale plastika? Aha, tudi tale plastika pod pokrov motorja je počena. Pokrov motorja definitivno ni uporaben. Je kar dober zmečkan. No, zdaj pa pogledajmo druge zadeve, ki so bolj zanimive. Tale blatnik je poškodovan tukaj, to se pravi tole, se vidi. Tukaj je malo počen. Če bi se tole zašvasali, bi bilo to še uporabno. Drugače pa gremo zdaj za blatnik pogledati. Evo, to je ogledalo. Zelo uporabno še. Potem vrata se še odpirajo, kako se pa tukaj odpira. Brez problema. Kaj je pa not? No, to se bomo pa potem malo bolj ogledali. Tele airbage je vrgli ven. Tako da to je to, sedeži so nepoškodovani. So še neki rezervni deli. Kaj je to? Nekaj do akumulatorja. Ena svečkica. No, kaj pa še gled tukaj? To je ta pedal. Armatura. Tako je tako treba zamenjati zaradi airbaga. Kaj pa tole? Aha, to je pač pedalček. Evo, še neki teh display. Klima kontroler. Kakšen je gor. Takole, malo za lučkice prižgati. No, pa pojmo še malo okoli. Kakšna so vrata, takole izgleda. Evo. Zadnja vrata. Takole. Kakšen je odzad. Ja, sedeži so kot novi videti. Tole je del odbijača. Tako. Zadnja polica. Odzad, da se ki vidi. Prtljažni prostor. Je videti ok. Tole bi bilo fajn odpreti. Aha, ker ni akumulatorja, se ne da. Pa to. Evo ga. Bom pa kar baterijo dal vmes. Hvala. Takole. Evo. Kakšen je pa
strop. Pa strop je videti v redu. Lučka je not. To je pa zdaj to, prtljažni prostor. Je videti vse ok. Tako da pogledamo, kaj je tukaj noter. Če potrebujemo iti na WC, lahko gremo takoj. Izpolnjujemo vse pogoje. Tako da obvezna oprema. Kaj pa rezervno kolo? Je rezervno kolo je pa tukaj spodaj. Evo ga. Tako. To je to. To se pravi, to je ta Renault Captur. Sicer na nek način zelo lep avto, vendar tole tukaj ga pa res kazi. No pa pogledamo še noter. S sprednje strani. Evo. Tole je tudi vrečo ven vrgli. To se pravi zategovalec pasov. Oziroma kar varnostni pas, bomo rekli temu, je v bistvu zaštekal, kar naredi pri karambolu. Tisti, ki je privezan, mu ga pač zablokira. Kaj pa ta varnostni pas? Tudi tega. Evo, ko ga je zablokiral, tako da ne moreš ne uporabiti. To se pravi, varnostne pasove je treba zamenjati. Zaslužili smo nekaj centov in 1 kuno. Poglejmo, ali bo za kavo. Takole, težko, da bo za kavico, ampak bomo še kakšen avto pogledali in mogoče bomo nabrali za kavico. Volan, multifunkcijski, zdaj večinoma vsi avtomobili take. Radio kontroler. Potem, kaj je tukaj? Tole. To še sam ne vem, kaj je. Tako. To je to. Vžgal pa ne bo, zato ker je prvič ni akumulatorja noter. Drugič pa je kar dobro dobil po sprednjem delu naše zgodbe.
No, to je pa nosilc menjalnika. Že ostane? Jojo. Kaj boš povedal? Kaj? Me boš na gobec? Ne. Zanima me tale cev od turbine. Če se jo daste ročeno. Ja, zaradi tega nosilca ne gre motor bolj naprej, pa ga bomo stran šraufali. No, ja. Tako da se ono cev od turbine odšraufa, a ne? Aha. Ok. Takole. Zanima me, kakšna je turbina. Pa da vidim, če bom jaz to lahko pogledal. Tale ogledalce mi je ful všeč. Poglejmo pogledati, kakšna je turbinca. No, a se kaj vidi? Ja, noter ni nič prišlo, tako da je to kar v redu. Turbina se krasno obrača brez kakršnega koli problema. Tako. Zdaj bom pa še probal, če se motor zavrti. No pa poglejmo, če se zavrti motor, vzel bom tale ključ. 19. No pa probam. Aha. Motor se vrti. Čuti se kompresija, tako da izgleda, da je motor ok. Evo ga. To smo še pogledali in to je to. To je klima kompresor, to je alternator. Cevi za turbino so še kar videti porabne. In tale cev za vodo je poškodovana. Turbino smo preverili, je tukaj zad, je ok. Tako da tale mlinček bi še mogel delati. Oljna posoda tudi ni poškodovana. Ok. Tole sem počraufal, da sem motor dal malo naprej. Tako da motor je pa preživel. Nastane, na zdravje. No, kot smo že rekli, poškodovan je menjalnik. Potem tale servoboben. Potem imamo pa tukaj tole spodnja obloga motorja. Odbijač je treba zamenjati. Potem imamo pa tukaj posodo za zračni filter. Nosilc menjalnika. Potem intercooler.
hladilnik vode, hladilnik klime, rečni nosilc, vezna stena in seveda motor za hlajenje hladilnikov. Hvala lepa za ogled in se vidimo naslednjič. Čau!